Čuri, muri, kljukec, juri, tisti, ki je sruške pal. Včeraj je v 5 uri v Afriko odpotoval. Saj doma je nemogoče vsaga kara in pesti, vsak umivati ga hoče, on pa se vode boji. Pa je mislil, bolje iti bo na južno stran zemlje, tam zamorci ne umiti, brez vode, brisat žive. Hodil je pol drugo uro, daleč je ta Afrika, potle je zajezdil kuro in prijahal do morja. Tam pa voda, sama voda, mokra mrzla kakor led, juri solze bi izjoko, da ga rešil njega lep. Širno morje je z galebom, juri muri preletel, tam pod vročim južnim nebom, si padalo je odpel in prispel na žolta tla, kjer je prava Afrika.